V tem videu bomo izdelali bazo orodij, katero bomo pozneje dodali kot prevzeto bazo orodij za naš stroj. Začnemo s klikom na Technology Database in v zavihku Mil kliknemo na eno izmed obstoječih baz orodij. To bazo orodij bi lahko sedaj uredili, v njo lahko dodamo orodja. Lahko pa tudi za posamezno orodje spremenimo pozicijo, na katero se nahaja v stroju, ali pa dodamo novo držalo. Mi pa želimo čisto novo bazo orodij, zato kliknemo na New. Poimenujemo našo bazo orodij ter napišemo, koliko pozicij bo imela. Odpre se nam prazna baza orodij, v katero pa lahko sedaj dodamo orodja. Začnemo z reskerji. Orodje dodamo tako, da ga označimo in s klikom na Select dodamo v bazo orodij. Na desni pa vidimo, da imamo tudi nekaj nastavitev, ki jih lahko uredimo, da ustrezajo našemu orodju in s klikom na Save shranimo. Pa kar označimo orodje in select. Orodje lahko sedaj še uredimo, napišemo, kje pozicije se nahajajo v stroju in dodamo držalo. Tudi držalo dodamo s klikom na select. Vse, kar smo uredili, pa shranimo s klikom na save. Pa dodamo še eno orodje. In tako bi lahko sedaj dodali vseh 30 orodij oziroma koliko jih pač potrebujemo. Zdaj se bomo pomaknili nazaj v Mil in kliknili na naš stroj ter zavihek Turret, kjer izberemo našo novo kreirano bazo orodij in s klikom na Save določimo kot prevzeto za ta stroj. Zdaj lahko tehnološko bazo zapremo in odpremo Define Machine, kjer vidimo, da že imamo izbran naš stroj in prav tako novo kreirano bazo. To bazo pa lahko seveda tukaj še podrobneje uredimo s klikom na Add Tool, dodamo orodja. Ok, vidimo, da smo orodje dodali, lahko da ga tudi odstranimo. In vse spremembe, ki jih naredimo, pa lahko shranimo na Save Toolkit in shranimo nazaj v tehnološko bazo, tako da te spremembe veljajo vedno, ko odpremo našo bazo orodij.